Pozdravljeni, dobrodošli pri predstavitvi pouka fizike na gimnaziji Vič. Predstavili se bomo učitelji, kratko bomo opisali pouk in laboratorijske vaje. Predstavili bomo različne aktivnosti, ki potekajo v pouku, pozdravili pa vas bodo tudi naši dijaki. Dobar dan. Dobar dan, tudi v mojem imenu. Dobar dan. Pozdravljeni. Predstavili smo se učitelji fizike Vida Kariš-Merhar, Timotej Maroševič, Barbara Hudovernik in laborant Denis Pavlin. Pouk fizike poteka v prvih treh letnikih po 2 uri na teden. V tretjem letniku si dijaki lahko izberejo poleg redne še fiziko kot izbirni predmet. V četrtem letniku pa imajo fiziko samo dijaki, ki si jo izberejo za maturo. Takih je na naši šoli tretjina. Naši dijaki maturo iz fizike opravijo zelo uspešno. Pri fiziki se ukvarjamo z gibanjem, malo na luni, malo v učilnici, kdaj pade kaj kar samo od sebe. Preučujemo sile od Newtonove zibelke preko drsenja. Včasih se nam kaj zatakne, vendar se na koncu le odvrti. Kdaj pa kdaj malo oklevamo, vendar najdemo ravnotežje. Preučujemo snovi, pri tem uporabljamo simulacije, opazujemo mešanje, kdaj, kaj tudi napihnemo. Malo se zavrtimo. Kaj ukrivimo? Priženemo kapljico do roba. Stalimo led. Znamo pa biti tudi nežno grobi. Opazujemo valovanje, nihanje. Kdaj dobimo tudi kratek obisk? Preučujemo zvok, tako prijeten kot neprijeten. Ukvarjamo se s svetlobo. Žarke odbijamo, lomimo, jih ravnamo in se z njimi igramo. Pri elektriki prenašamo naboj. Opazujemo nastajanje električnih pol v 2 in tudi 3 dimenzijah. Kadar je potrebno, si posvetimo. Igramo se z magneti, spreminjamo smer curka elektronov in preučujemo magnetna polja. Baterije se premikajo kar same od sebe. Upočasniti znamo padanje magneta. In prižigamo žarnice s Teslovim generatorjem. Štejemo radioaktivne razpade, razlagamo dualizem svetlobe, najte pa se še marsikaj, gotovo kaj zanimivega za vsakega izmed vas. Na gimnaziji Vič dijaki pri pouku fizike redno izvajajo laboratorijske vaje. Tokrat, zaradi trenutnih razmer, pa so dijaki pripravili nekaj aktivnosti na daljavo. Pozdravljeni, sem dijakinja 2. letnika gimnazije Vič. Fizika zna biti precej težek predmet, pri katerem pa izvajamo veliko različnih in zanimivih poskusov, s pomočjo katerih v
veliko bolje in lažje razumemo snov. Poskuse izvajamo tudi sedaj, ko poteka pouk na daljavo in tako kot pravi rek, pri pametni glavi telo malo trpi. Ugotavljamo, od česa je odvisna velikost kuhinjskega kraterja. Doma sem opazovala gorenje vžigalic. Ja, vrš. Zračni pritisk in površinska napetost vode preprečujeta, da bi voda iztekla iz kozarca. Ob pouku potekajo tudi druge aktivnosti. Pri pouku fizike radi sodelujemo z matematiko, biologijo, glasbo, športno vzgojo, kemijo in informatiko, kjer si lahko s šolskim 3D tiskalnikom tudi natisnemo kakšno stvar. S fiziko se dijaki srečajo tudi na razno raznih taborih, kot na primer na spoznavnem taboru, taboru ustvarjalnosti in podobno. Dijaki si lahko izberejo kakšno zanimivo nalogo pri projektnem delu, bolj motivirani pa lahko izdelajo raziskovalno nalogo. Na gimnaziji Vič imamo tudi čisto pravo delavnico, kjer se nahajata na primer stružnica in CNC reskar. Dijaki pod našim mentorstvom lahko prosto ustvarjajo ali sodelujejo pri projektih, ki potekajo. Trenutno dijaki izdelujejo hi-fi zvočnike. Že več let organiziramo šolski natečaj za najboljšo fizikalno fotografijo. In dijaki nas vsako leto navdušijo z odličnimi fotografijami. Na šoli dijake v okviru krožkov pripravljamo na različna tekmovanja. Naši dijaki uspešno sodelujejo na tekmovanju čmrv, tekmovanju iz fizike za Štefanova priznanja, tekmovanju iz astronomije in na naravoslovnem tekmovanju. Sodelujemo tudi z zunanjimi inštitucijami, od Inštituta Jožefa Štefana do različnih fakultet in drugih organizacij. Povabimo predavatelje, ki predstavijo zanimive in aktualne teme. Hej, moje ime je Eva. In čeprav nisem noben ekspert za fiziko, z odlično razlago in trudom, ki ga profesori vložijo v pouk fizike, snov razumem veliko hitreje in veliko lažje. Za popestritev med urami pogosto opazujemo ali izvajamo poskuse, tako da lahko, da nam ti lahko še bolj nazorno razjasnijo tekočo snov. Vsak mesec izvajamo tudi praktične vaje, ki se navezujejo na snov. Potem med poukom pišemo poročila ter jih na koncu oddamo. Tako lahko teorijo preizkusimo v praksi, predvsem pa nam to ure popestri in še bolj utrdimo naše znanje. Med urami rešimo res veliko nalog, tako da nam je lahko to vzor za nadaljnje delo. Meni osebno zelo olajša učenje. Če pa si željan še dodatnega znanja, so vsako leto številna tekmovanja, na katera se vedno pripravljamo. Profesori se nam res trudijo približati snov na enostaven in zanimiv način, tako da naj te nič ne skrbi. Fizika na Viču ni samo učenje iz učbenika. Je tudi super razlaga, pogovor s šolci, poskusi, vaje. No, vse to so stvari, ki mi pomagajo, da lahko fiziko doživim iz prve roke in da se lahko naučim na nek aktiven in kvaliteten način. Moje ime je Filip, na gimnazijo Vič sem prišel, ker dosega odlične rezultate na državnem nivoju in ima dobre prometne povezave za obrobje mesta. Hej, za fizko na maturi sem se odločil zaradi tega, ker je polna presenečenj. Živjo, moje ime je Lana in sem dijakinja 4. letnika na gimnaziji Vič. Fiziko sem si izbrala kot maturitetni predmet, mi je pa predmet sam bil všeč že v prvem letniku. Z dobro razlago naših profesorjev, z zanimivimi eksperimenti
in pa občasnimi predavanji vabljenih strokovnjakov hitro razumeš snov. Seveda se je pa treba tudi kaj učiti, ampak večina zveš že v šoli. Tako da iz prve roke lahko rečem, da je fizika na gimnaziji več fin predmet in se mogoče tudi ti zanj odločiš na maturi. Drugače pa upam, da ti uspe priti na življenje v gimnazijo in da pouk začneš v učilnici. Zahvaljujemo se vam za ogled predstavitve in vas vabimo, da se nam pridružite. Dobrodošli!